malo. Najvišje temperature bodo od 13 do 17 na Primorskem do 23 stopinj Celzija. Jutri bo na Primorskem delno jasno, drugod oblačno, ponekod v južnih in vzhodnih krajih ni izključena kakšna ploha. V torek in sredo bo po večini sončno in topleje. Podatki o prometu zaradi prireditve bodo v slovenskih Konicah in na cesti slovenske Konice Stranice do 13.30 kratkotrajne popolne zapore. Prav tako zaradi prireditve bodo na cestah Maribor, Vurberk, Ptuj, Rogoza, Hoče, Rače, Kidričevo, Prikulbi ter na Tržaški cesti v Mariboru od 11. do 15. enourne popolne zapore. Cesta Podpeč-Ig je zaradi del zaprta pri Podkraju ob Borsike Črne vasi. Zaprta je tudi regionalna cesta Maribor-Ptuj in Klavžo na Dravskem polju. Obvoz je urejen po lokalnih cestah.